Lepo, lepo pozdravljeni, dragi ljubitelji naravne kozmetike in domačega ustvarjanja. Danes sem z vami zato, da vam predstavim naš prvi spletni program v okviru Tehnoparka Celje in pa zato, da se vam tudi predstavim, zato da boste vedeli, kdo je na drugi strani ekrana in pa kdo je oseba, ki vam bo podajala znanje, ki bo odgovarjala na vaše vprašanja in s katero se boste družili na delavnicah, seminarjih ali pa morda celo kakšnih širših izobraževanjih. Sem Inka Plauštajner Gerkšič, sem lastnica Naravnega kotička in Aroma Akademije. Sem mednarodno certificirana aromaterapevtka in pa dermaestetik in vsakčas tudi mediestetik. Torej, moja glavna področja, tako študiranja kot tudi izobraževanja, so predvsem v smeri naravne kozmetike, torej izdelovanja naravne kozmetike, formuliranja naravne kozmetike, tako od osnovnih izdelkov, kot tudi do zelo, zelo naprednih izdelkov. In pa druga smer, v kateri delujem, je aromaterapija, se pravi, ljudi učim, izobražujem, na kakšen način si lahko z eteričnimi olji pomagajo v vsakodnevnem življenju pri premagovanju razno raznih izzivov in težav. Za začetek bi vam predstavila naš prvi spletni program, ki ga bomo izvedli. Če bo le zanimanje in pa možnost za naprej, upam, da se bomo še velikokrat srečali, tako preko spleta, kot ko nam bo to omogočala situacija, tudi v živo. Torej, prvi program oziroma prva delavnica, ki bo potekala tokrat preko spleta, je aroma kozmetika za obraz. In želela bi par minut si vzeti, da vam razložim, kaj bomo na tem tečaju delali, o čem se bomo pogovarjali in kaj boste zvedeli na tem tečaju, in pa seveda tudi to, za koga je pravzaprav tečaj namenjen, komu je namenjen, za koga je primeren. Torej, aroma kozmetika za obraz je osnovna delavnica, osnovni tečaj, za vse tiste, ki vas naravna kozmetika oziroma izdelovanje naravne kozmetike zanima. Seveda se bomo na tem tečaju usmerili v nego obraza, šli bomo skozi vse korake nege obraza in pa pri večini teh korakov bomo za našo kožo izdelali izdelek, ki bo personaliziran, se pravi individualno prilagojen glede na potrebe vaše kože. Izdelali bomo čistilo za obraz, izdelali bomo tonik, izdelali bomo masko in pa čaka nas tudi negovalno sredstvo, ki bo tokrat negovalno olje za obraz in dekolte. Vse izdelke boste prilagodili svoji koži, morebitnim težavam, torej sestavine so zelo prilagodljive oziroma sami si izbirate in vam ob tem seveda pomagam, zato da na koncu res dobite izdelke, ki so vam pisani na kožo. Za koga je primeren tečaj? Torej, tečaj je ustvarjen z namenom pridobivanja osnovnega znanja, in zato gremo počasi čez vse korake, kar pomeni, da spoznate tako sestavine na eni strani, kot postopke na drugi strani, in pa seveda neke osnovne informacije o tem, kako gradimo recepture, oziroma bolj v smeri, kako si lahko neke recepture prilagajate glede na tip kože, glede na morebitne izzive, ki jih vaša koža ima, glede na splošno stanje kože, ki je trenutno prisotno. Predvsem bi lepo, lepo povabila, da se nam pridružite vsi tisti, ki ste na začetku svoje ustvarjalne poti, vsi tisti, ki vas zanima ustvarjanje domače kozmetike, ampak mogoče s tem še niste pričeli, ali pa ki ste mogoče že ustvarjali, ki ste mogoče kakšne izdelke že naredili sami, ampak bi želeli postaviti dober temelj, na katerem boste potem gradili skozi mesece, skozi leta naprej. Torej, aroma kozmetika za obraz je tečaj, ki je sicer primeren za kogarkoli, ne glede na starost, ne glede na vaše predznanje. V sklopu samega tečaja prejmete tudi e-knjigo na skoraj 50 straneh,
preko katere vas vodim skozi spoznavanje sestavin, ogromno sestavin osnovnih obdelamo, skozi mite, na katere naletite, na internetu pogosto, na mogoče z take informacije, ki niso čisto pravilne, ki so zavajajoče ali pa ki so dejansko napačne in je nujno potrebno, da jih vemo. Tudi skozi neke postopke v smislu higiena, kako skrbimo za higieno pri izdelovanju, kako merimo pH, zakaj je pomemben, kdaj ga je potrebno meriti in ostalo. Tako da skripta, oziroma niti ni skripta, to je dejansko že prav knjiga. Ta knjižica, e-knjiga, je zelo obsežna, narejena je na tak način, da vam bo pomagala pri vseh nadaljnih delavnicah ali pa samostojnem ustvarjanju, ki se ga lotite, zato ker resnično z njo postavite temelje. Vsa znanja, ki jih pridobite, kljub temu, da se mi usmerjamo na nego obraza, so vsa ta znanja, ki jih pridobite, ravno tako uporabna pri vseh ostalih izdelkih, vse od nege telesa, balzamov za ustnice, mazil in tako naprej. Torej, jaz verjamem in upam, da se vidimo. Za vsa vprašanja me lahko kontaktirate na info@naravni-kotiček.si in ravno tako lahko seveda obiščete mojo stran www.naravni-kotiček.si ali pa se mi pridružite na Facebooku in Instagramu, kjer se redno srečujemo, imamo tudi kakšne nagradne igre, kakšne zanimive informacije in na vsake toliko tudi kakšne recepture. Dragi moji, jaz upam, da se vidimo, a vsekakor pa se bo imeli zelo, zelo fino, zabavno bo, poučno bo, predvsem pa ustvarjalno bo. Lepo, lepo se imejte in se že veselim, da se kmalu vidimo.